Dober večer. Danes sem se odločila za iskrenost in bom povedala o svojem novem rojstvu v duhu in v resnici. Zakaj sem se odločila, da vam iskreno zaupam o svojem novem rojstvu? Zato, ker je za vse nas to zelo pomembno, da se rodimo na novo v Božjem duhu. Kakšna je razlika med zemeljskim rojstvom in Božjim rojstvom? Zelo velika. Zemeljsko rojstvo je rojstvo na tej zemlji in zemeljska realnost in zemeljske zakonitosti. Zemeljska modrost, na žalost, ni vedno v skladu s Božjo modrostjo. Z modrostjo, ki jo dobimo šele takrat, ko smo na novo rojeni v duhu in v resnici. Zato je toliko nerazumevanja med ljudmi, ki smo že na novo rojeni v duhu in resnici, in med ljudmi, ki imajo modrost, ki imajo veliko znanja, ampak imajo še vedno zemeljsko modrost. Na primer, tisti, ki imajo zemeljsko modrost, trdijo, vsi bomo umrli, obstaja smrt, bolezni, pač tako je, sedaj živimo čim boljš, ne rabimo razmišljati o večnosti, ker je ni, in razmišljajo, da je treba vsak dan preživeti čim lepše in brez zavedanja, da to, kar danes sejemo, bomo jutri želi. In jaz sem živela z zemeljsko modrostjo predolgo. Veliko, veliko predolgo. In če bi imela to modrost, ki jo imam danes, bi mi bilo zelo veliko, veliko trpljenja, bolečin in dejanj, ki niso bili dolgoročno dobri zame, ne bi jih storila. Iz nevednosti, iz temin zemeljskega življenja razmišljamo in delujemo po zemeljsko. In veliko ljudi razmišlja po zemeljsko. Zato je med nami, ne bom rekla prepad, ampak nerazumevanje. Jaz osebno razumem vse, ki še niso na novo rojeni v duhu in resnici, vendar pa tudi sočustvujem in razumem vse tiste, ki pa mene ne razumejo. Saj me ne morejo. Ko jaz govorim, recimo, da zame ne obstaja smrt, da obstaja večno življenje, me gledajo, kakor češ, psihiatrična bolnica je blizu. Pojdi malo tja, pa kakšen tabletek pojej, pa se prizemlji, da boš prizemljena. Ker to, kar ti govoriš, je neumnost, je norost. Ja, res je. Kar je za Boga pametno in modro, je za zemljane, v narekovaju zemljane, neumnost. In obratno. Ker zemljani z zemeljsko modrostjo razmišljajo modro, pa je za Boga nespametno. In kje je zdaj tukaj rešitev? Rešitev je evangelij. To je ta čudovita, radostna vest, ki se širi po tej zemlji sedaj res bliskovito. Zato, ker smo res v poslednjih časih. In je izredno pomembno, da se vsak na novo rodi v duhu in resnici, spozna resnico
jo začneš živeti in v njej tudi govoriti. Ker kdor da to resnico na svetlo, je blagoslovljen. In nekako govorimo po duhu, ne govorimo zemeljsko modrostjo. In smo blagoslovljeni in lahko tudi blagoslavljamo. To je ta velika prednost. Meni osebno, odkar sem se na novo rodila v duhu in resnici, je veliko lepše na tej zemlji. Zakaj? Ker sem na tej zemlji, hodim po tej zemlji, živim med zemljani, vendar nisem več od tega sveta. Ne, nisem. Ker me vodi ta duh resnice. Ker me ta duh resnice ščiti, varuje. Ker me uči. In ker mi daje radost. Ker mi daje moč, da ne glede na okoliščine vztrajam v ljubezni, po duhu in v veri, da poslej ko prej vsak zemljan z veseljem sprejel to novo rojstvo v duhu in resnici. Prvič je zastonjski dar, drugič pa prinaša mir. Notranji mir, radost, tisto modrost, ki nas zapolnjuje in dopolnjuje in ščiti in varuje pred vsemi sistemskimi zablodami in peminami. Ker resnica, prava resnica, ozdravlja in osvobaja. Zaradi vplivov medijev, vplivov sistema, ljudje nekako se bojijo sprejeti to resnico, ker ta resnica je bila križana skozi zgodovino in ljudje so bili križani, če so bili predani tej resnici, ker temina jih je križala, temačni ljudje, ljudje brez spoznanja resnice so preganjali preroke, preganjali svetnike, preganjali vse tiste ljudi, ki so bili v bistvu srčni, dobrotljivi, sočutni, odpuščajoči, dobri, ker so bili za njih moteči, ker so jih nervirali, ker so se bali za svoje privilegije na tej zemlji. Spomnimo se samo, kako je bil Jezus na žalost preganjan, ker kralji želijo biti kralji zemlje, ali kralji ulice, ali kralji doma, kralji v službi. Obstaja pa še eno kraljestvo, ki se mu reče kraljestvo Božje, ki pa ne dela razlik med ljudmi. V Božjem kraljestvu smo vsi bratje in sestre in delamo za Božji cilj, za Božje načrte, ker vedeti moramo, da je Božji načrt natančen, točen in se bo uresničil do potankosti slej ko prej. Kdaj? Nihče od prerokov, nihče od nas vernikov tega ne ve. Niti Gospod Jezus Kristus tega ne ve. Noben svetnik tega ne ve. Ve pa Oče, stvarnik nebes, vseh vidnih in nevidnih stvari, stvarnik zemlje, stvarnik vseh živali, on pa ve. In nam vsem daje čas spreobrnenja. Čas, ko se mi 100% odločimo za Božjo voljo in da želimo biti krščeni z Božjo modrostjo, z Božjim duhom, z Božjo ljubeznijo, ki transformira temo v luč, ki transformira bolezen v zdravje, ki transformira smrt v življenje. In jaz sem se na novo rodila. Ni bila moja pot lahka iz mojega pekla v moj raj. Ne. To pot je treba prehoditi. Staro mora umirati, da lahko novo živi. In ko sem že doživela tisto največjo radost na tej zemlji,
sem bila križana, dobesedno križana. In bila sem sama, nisem imela podpore, nisem imela zaščite od okolice. Nihče me ni razumel, pa jih ne obsojam. Pač to je dejstvo. Ker če nekdo je v bolečini, ne more razumeti človeka, ki se smeji, ki je radosten, ki je blagoslovljen in ga celo moti. Bila sem moteča lučka. In so me hoteli ugasniti, pa me niso, kakor vidite, še vedno sem tu. Ker tudi, če bi me fizično sedaj križali, kot so križali marsikatero žensko v zgodovini in tudi moškega preroka, ja, bi samo mojo zemeljsko telo onemogočili, da bi tukaj po tej zemlji hodila in govorila. Moje duše nihče več ne more ugasniti. Prav nihče. Niti ne pomanjkanje, niti ne sodba, niti ne preganjanje, niti ne laži, niti ne ignoranca, niti ne finančni problemi, niti ne nič. Zato, ker je moja duša ponovno to, kar je luč. Ker sem se jaz tako odločila. In če se bom jaz odločila, da bom sodila, bo moja duša tudi ponovno začela temneti. In ponovno bom prišla v pekel. Vendar je tisto veliko upanje in velika resnica in tolažba, da tudi če padem za 1 uro, za 2 dni, za 1 mesec, vedno imam možnost, da ponovno zasvetim. Seveda takrat, ko odpustim in ko se odločim za brezpogojno ljubezen. Samo takrat ponovno sijem. In sem lučka, ki prižiga lučko. Nisem jaz ta luč, jaz samo živim to luč. Jo sprejemam kot zastonjski dar in jo darujem naprej kot zastonjski dar. Če pa me nekdo ugasne za 1 uro, pa se ne počutim dobro. To je tako, kot se ne počutim dobro, če se moja obleka umaže z blatom. In vem, kako jo očistiti. Pač tam je opralni stroj. In voda je tista, ki to naredi za mene. Če se moja duša užalosti, zatemni, jaz vem, kako jo ponovno zasvetim. Odpustim, dovolim, da Sveti Duh me blagoslovi in alkimija se zgodi, transformacija se zgodi, tema se spet spremeni v luč. In biti svetnik na tej zemlji je sedaj dolžnost in velika odgovornost vsakega izmed nas. Ni več izgovora, nisem vedel. Ne, saj imate na YouTubeu, samo tipkajte v Google novo rojstvo v duhu in resnici in boste dobili ogromno vseh možnih navodil, sporočil, nasvetov, filmov, kako pomembno je, da se odločimo za novo rojstvo v duhu in resnici. Pa ne zaradi denarja, zaradi nas osebno, zaradi našega življenja, zato da bomo mi radostni, da bomo mi živeli, ne trpeli, da bomo mi hodili po tej zemlji z nasmehom, z ljubeznijo in da bomo nosili to luč vse posod tam, ker jo iščejo, hočejo, molijo, prosijo. In jo tudi dobijo, če seveda odprejo svoja notranja vrata, če prosijo, če se odločijo. Bog je izredno ljubeč in v teh poslednjih časih nam pošilja ogromno Svetega Duha. In kdorkoli ga želi sprejeti, ga dobi kot zastonjski dar. In želim vsem vam, ki me poslušate,
da se na novo rodite v duhu in resnici, ker le to osvobaja, usrečuje, ozdravlja in ponuja večno življenje v telesu. Zakaj poudarjam tolikokrat v telesu? Zato, ker je osnovni božji načrt bil večno življenje v telesu. Če bi naši starši živeli to svetost na zemlji, bi žene rojevala brez bolečin, otroci bi se rojevali z nasmehom, možje bi bili svojim bratom bratje, ne bi se vojskovali, ne bi bilo vojen, med ljudmi bi bila harmonija, zemlja bi bila polna smeha, radosti, življenja, čistosti, veselja. Vendar, žal, kot vidimo, se to še ni zgodilo. Ampak to ne pomeni, da se ne bo zgodilo. Bog je Bog, je alfa in omega. Je začetek in konec, vmes pa, kakor se mi zemljani bomo odločili. Če se bomo odločili za to brezpogojno ljubezen, za ljubezen do ljubezni, za ljubezen do sebe, za ljubezen do bližnjih, bomo lučke, ki bodo prižigale lučko tudi vsem bližnjim. Božji načrt je čudovit. Radost, ljubezen, življenje za vsakogar. In resnica zmaguje in kraljuje že po tej zemlji dolgo časa. Evangelij je radostna vest. Gospod Jezus Kristus je prišel iz nebeškega kraljestva v to zemeljsko kraljestvo za poslanstvo, z misijo, da bo prinesel luč, ta evangelij, to radostno vest, da ljudem ni treba niti umreti, niti trpeti, niti biti bolan, niti se vojskovati, niti biti reven v prepirih s svojimi bližnjimi. Prišel je odrešiti naše duše od temin. Nekateri pravijo, da je to greh. Jaz pravim, greh je odsotnost ljubezni. In toliko smo zdravi, kolikor imamo ljubezni. Več ko je ljubezni, bolj smo zdravi. Manj ko je ljubezni, bolj smo bolani. In ko ljudje sprejmejo ljubezen, ko odpustijo svojim, v narekovaju, sovražnikom, ljudem, ki so jim zamerili, čudežno ozdravijo. Zakaj? Ker je ljubezen tista, ki je kot voda, ki opere zemeljsko umazanijo, umazano posodo, nečisto obleko. Tako je ta brezpogojna ljubezen, tisto čistilo za naše ranjene duše, za naše travme iz mladosti, za vse te naše zemeljske probleme. In kdor to razume, odpira to nevidno pipo za živo vodo, ki prihaja kot zastonjski dar z nebes, da se očistimo, ozdravimo in da delamo za novo zemljo, ker bodo živeli srečni, radostni, zdravi ljudje in ker ne bo ne smrti, ne žalovanja, ne solz, ne trpljenja, ampak bo zmagala ta brezpogojna ljubezen in življenje in eno z Bogom. Želim vam, da slišite ta klic in da sprejmete ta dar novega rojstva v duhu in resnici in da zaživite novo življenje v duhu in resnici, ki vas bo osvobodilo, usrečilo in vam dalo novo srečno življenje. Hvala lepa za vašo pozornost.